Dobar dan in prav lepo pozdravljeni na novinarski konferenci v zvezi z zbiranjem podpisov za referendum proti zapiranju arhivov. Najprej naj povem, da se je pravzaprav uresničilo tisto, kar sem napovedala že prvi dan zbiranja podpisov, in sicer, da bomo zbrali več kot 40 tisoč podpisov, se pravi več kot veleva zakon o referendumu in ljudski iniciativi. Dovolite mi, da se na tem mestu najprej iskreno zahvalim vsem, ki so oddali svoj podpis in kakorkoli pripomogli k temu uspehu. Zahvaljujem se tudi drugo in tretje podpisanemu pod referendumsko pobudo, gospodu Omerzi in gospodu Leljaku, ki praktično najbolj natančno vesta, kaj pomeni za raziskovalce to, da se jim omogoča dostop do arhivskega gradiva. Naj pojasnim, da smo skupaj imeli kar nekaj okroglih miz po Sloveniji na temo arhivskega gradiva, pa tudi na temo delovanja službe državne varnosti. In ljudje, to moram povedati, se zelo dobro zavedajo, kako pomembno je, da ostanejo arhivi odprti. Ne samo zaradi zgodovinske resnice, ki jo mora vsak narod poznati, ampak tudi zaradi zgodovinarjev, zaradi raziskovalcev, publicistov, ne nazadnje tudi zaradi vas novinarjev, ki lahko oziroma morate imeti vpogled v arhivsko gradivo v celoti. Na upravnih enotah je bilo od 12. oziroma od 13. februarja pa do 19. marca 2014 evidentiranih 46.712 podpor. Moram povedati, da smo zelo veseli tega podatka. Kot edina politična stranka doslej smo v predvidenem roku že drugič zbrali več kot 40 tisoč podpisov za zakonodajni referendum. Prvič nam je to uspelo zbrati leta 1996, takrat smo dali zahtevo za razpis predhodnega zakonodajnega referenduma glede večinskega volilnega sistema in drugič, kot rečeno, nam je to uspelo sedaj. Zbrane podpise, kot veste, moramo sedaj vložiti v državni zbor. To bomo najverjetneje storili v naslednjem tednu. Zadnji dan za vložitev podpisov je sreda, tako da nekje do srede bomo to storili. Potem pa mora predsednik državnega zbora ugotoviti, ali je referendumsko vprašanje ustrezno. Mora tudi seveda ugotoviti, ali smo dejansko oddali 40 tisoč oziroma 40 tisoč in več podpisov, šele potem pa lahko državni zbor v 7 dneh razpiše referendum. Naj povem, da obstajajo zakonske možnosti, da se za dan glasovanja oziroma izvedbe referenduma določi dan, ko bodo potekale tudi volitve v Evropski parlament. In upam, da bo predsednik državnega zbora delal resnično vse v tej smeri, da se tako izognemo morebitnim dodatnim stroškom. Naj tudi povem, da je možnost, da pride do ustavne presoje, se pravi, da ustavno sodišče dobi presojo zahtevo ali bi z neuveljavitvijo zakona nastale protiustavne posledice. Se pravi, zato pa potrebujemo sklep državnega zbora. Vkolikor bodo koalicijski poslanci izbrali to možnost, potem najverjetneje ne bomo mogli ujeti roka z evropskimi volitvami in lahko rečem, da v tem primeru gre za namerno, načrtno in pa tudi politikantsko zavlačevanje, kajti tudi poslanci koalicije vedo, da ustavno sodišče ne bo odločilo nič drugače, kot je odločilo že v prvem primeru, ko smo imeli referendum o arhivskem gradivu, se pravi, da je pravica ljudi do odločanja na referendumu najvišja ustavna pravica. To tudi pomeni, da bodo skušali ovirati jasno izraženo voljo ljudi in še nekaj drugega to pomeni. To pomeni, da bodo v takem primeru morali prevzeti breme oziroma odgovornost za dodatne stroške, ki bi ob tem nastali. Referendum je najvišja oblika demokratičnega odločanja in vkolikor se mu na takšen ali drugačen način stalno oporeka možnost izvedbe, potem se mu s tem izničuje tudi z ustavo določeno suvereno pravico ljudi do odločanja. Že večkrat sem pojasnila, da je vlada tista, ki je vložila
novelo zakona v državni zbor in ne opozicija oziroma Slovenska demokratska stranka. Seveda pa smo v opoziciji oziroma v Slovenski demokratski stranki dolžni reagirati takrat, ko menimo, da so ravnanja izvršilne veje oblasti napačna. Še posebej takrat, ko gre za vprašanje človekovih pravic in to nedvomno je pravica do vedenja. Tudi Vrhovno sodišče je v odločbi zapisalo, da je objavljanje arhivskega gradiva nekdanje tajne politične policije v interesu javnosti, kar seveda pomeni, da je kakršnokoli onemogočanje dostopa do arhivov nesprejemljivo. Za konec pa mi dovolite, da pojasnim še eno dilemo, ki se pojavlja v namiru javnosti oziroma bom rekla, kar vrstijo se neke vrste medijski spini glede tega, da gre za ideološko temo. Vprašanje zgodovinske resnice, vprašanje nedotakljivosti človeškega življenja, vprašanje človekovega dostojanstva in ne nazadnje vprašanje pravice do vedenja nikoli ne more biti ideološko vprašanje, še manj pa strankarsko vprašanje. To so vprašanja, ki morajo presegati politična nasprotja, saj so vsem nam skupna in nas tudi ločujejo od barbarstva. Nekdani nemški predsednik Wolf je ne tako dolgo nazaj ob odprtju nove razstave glede tajne politične policije v Nemčiji, se pravi Stasija, dejal naslednji. Odkrito spoprijemanje s preteklostjo je med največjimi dosežki naše politične kulture. Hvala.